Pozdravljeni! Po dolgem in napornem sobotnem dnevu je prišel čas tudi za zadnji brifing pred veliko nagrado Nizozemske. Zadnji brifing je kot običajno razdeljen na tri ločene segmente, na tri ločene dele. V prvem si bomo ogledali, kaj se je zgodilo na samih kvalifikacijah, v drugem bomo našo pozornost usmerili k ritmu. V tretjem vam pa bom predstavil svoje osebno videnje glede možnih strategij. Začnimo na samem začetku. Treba je opomniti, da na tokratnih kvalifikacijah smo mi navdušenci videli nekaj, kar si zagotovo nismo želeli. In to so dejanja nespametnih prisotnih ob sami progi. Kaj je tako zanimivega v tem, da si nekdo, recimo temu, drzne zalučati dimno baklo na sredino asfaltne površine? Videli smo, ko so v enem primeru celo prekinili dejavnost na progi. In malo je manjkalo, da bi nespametni posamezniki, na primer, pokvarili poizkus Maxu Verstappenu. Seveda, ker je dirka na Nizozemskem, se nekako predstavljamo, da so bili to pravzaprav njegovi podporniki. Ampak izgleda, da je njihov inteligenčni kvocient izjemno nizek, in zato so malodane škodili svojemu favoritu. Vidi se, da določeni posamezniki hodijo na dirke, ampak Formule 1 enostavno ne razumejo. Ne bom se spuščal v podrobnosti, ali so to sposobni razumeti ali ne, a menim, da pri Formuli 1 in FIA morajo sedaj nekaj storiti. Videli smo, na primer, na veliki nagradi Avstrije, na veliki nagradi Madžarske, tudi malce v Belgiji, ampak predvsem na veliki nagradi Nizozemske, da nekateri ne razumejo, kaj je to Formula 1. Po eni strani bi lahko napravili neke tečaje, kjer bi jim to razložili, drugi strani, kar bi bilo bolj učinkovito, bi bilo pa potrebno nekaterim enostavno prepovedati vstop na progo. Posameznike naj so baje identificirali, a videli bomo, kaj se bo dogajalo v prihodnosti. Zaenkrat se ni zgodilo nič hudega, ampak v prihodnosti le kdo ve. A pojdimo k rezultatom samih kvalifikacij. Videli smo, da je bil Max Verstappen najhitrejši, kljub temu, da na prostih treningih tega ni pokazal. Lahko si mislimo, da je malce skrival pravo formo. Na prvem prostem treningu je imel težave, ampak na to se dobesedno ni naprezal. A na samih kvalifikacijah, posebej v Q3, se je resno malce naprezal, kajti oba Ferrarija sta bila tudi hitra, ampak ne dovolj. In tu je treba poudariti, da prav pri Scuderiji so si verjetno želeli dati nek udarec malce pod pasom prav Red Bullu, tu na domači dirki za Maxa Verstappena. A Max je bil dodatno motiviran in odpeljal res fantastičen krog. Zanimivo je, da za obema voznikoma Scuderije Ferrari je kar naenkrat se pojavil Lewis Hamilton, šele na 6. mestu George Russell. In marsikdo bo sedaj dejal, da razdalja tovarniške ekipe Mercedes do Ferrarija in Red Bulla se je zmanjšala. A rad bi vas spomnil, da tu v Zandvoortu je tudi krog krajši, zato izraženo v času so tudi zaostanki manjši. In tudi to moramo imeti nekako v podzavesti. V
Kolikor koga zanima, ali je bil tu res Red Bull RB18 toliko hitrejši od konkurence, ali gre zasluga predvsem Maxu Verstappenu, bom sam dejal, da je bil tu hitrejši Max. Videli smo, kaj se je zgodilo Sergiju Perezu. Poskusil je, ampak ni mu uspelo. Na koncu se je zavrtel, kljub temu, da ima v osnovi enakega Red Bulla kot Max. Na to prvo prijetno presenečenje. Končno smo lahko videli Mika Schumacherja v spodobnih kvalifikacijah, ko je bil boljši od svojega moštvenega kolege in ko je dosegel izjemno dobro kvalifikacijsko mesto. Videli bomo, kaj se bo zgodilo na sami dirki in upam, da za njegovo kariero ni prepozno. Namreč nekatere ekipe so se odločile, pa je on tudi, in videli bomo, kakšen bo razplet. Vseeno enkratne kvalifikacije za Mika. Dobro se je kvalificiral tudi Yuki Tsunoda. Namreč tudi on je v svoji drugi sezoni v Formuli 1 in prav tu na zahtevni progi v Zandvoortu je prišel tudi on v Q3, podobno kot Lance Stroll. Edini preostali, ki ga nisem omenil, je Lando Norris v prvi deseterici. A situacija pri McLarenu je po svoje standardna. Lando Norris tam spredaj, Daniel Ricciardo tam zadaj. In sedaj, kakšna je kvaliteta McLarena MCL36, iskreno povem, da mi ni jasno. A videli bomo, kakšen bo rezultat na sami dirki, kajti na dirki se delijo točke, ne na kvalifikaciji. Poglejmo tudi, kaj se je dogajalo tam v ozadju. Med razočaranja moram prišteti najmanj oba Alpina. Pričakoval sem jih tam spredaj, oba. A ni jih bilo, kljub temu, da smo na samih prostih treningih videli enkratne čase. Dober rezultat za Williams, Albona, ne smemo ga tako pozabiti, ampak drugo veliko razočaranje Alfa Romeo F1 tim. Ne moremo pričakovati, da demotivirani Vettel bo pokazal še kaj več, a kljub vsemu velika razlika med njim in Lancem Strollom. Pričakoval bi ga malce više, a pustimo, mogoče tu res ni bil njegov dan. Pri ostalih seveda je treba poudariti, da nismo videli nič takega, kar bi bilo izrednega. A to je le rezultat kvalifikacij. Treba bo videti, kaj bo pokazala dirka in zato v drugem sklopu si bomo malce ogledali ritem. In tu vam ponujam eno izmed množice variant, ki so seveda na razpolago nam navdušencem. Vidimo, da je razlika med Red Bullom in Ferrarijem minimalna, 15 stotink. In treba je poudariti, da to je povprečje med obema voznikoma. Namreč pri Ferrariju tako Charles Leclerc kot Carlos Sainz mlajši sta bila tudi na prostih treningih dokaj skupaj, medtem ko pri Red Bullu se je videla velika razlika. Seveda, ukolikor nam graf kaže, da bi lahko bil Red Bull počasnejši, to še ne pomeni, da bo Max Verstappen v Red Bullu počasnejši. To vidimo, seveda kot rezultat predvsem drugega prostega treninga, da imamo Mercedes, McLaren in seveda Alpine. Mercedes je edina ekipa, ki je to formo nekako, ki jo vidimo na grafu, pokazala tudi v samih kvalifikacijah. A vidimo, da je razlika med njimi in prvima dvema ekipama precejšnja. Zato, ukolikor ne bo prišlo do kakšnih napak oziroma težav pri Red Bullu in Ferrariju, težko vidim Mercedes prav tam spredaj. Lahko se zgodi marsikaj, ampak ob normalnih okoliščinah težko. Na to vidimo vse preostale, ki imajo še večji zaostanek in rad bi poudaril nekaj.
govoril sem o Miku Schumacherju in njegovih fantastičnih kvalifikacijah. Ukolikor podatki glede ritma, ki jih vidite na ekranu, vsaj delno držijo, tu Haas bo imel ogromne težave. Kolikor ne bodo imeli neke fantastične strategije, dvomim, da se bodo lahko prebili naprej in da se zgoditi, da bodo izgubili ogromno mest. A seveda, to so le teoretični izračuni, ki lahko ne držijo. In razumemo tudi to, da strategija bo tu v Zandvoortu imela ključni pomen. Namreč asfaltni pas je izjemno ozek, mesto, kjer se lahko prehiteva, je eno samo in to je v vhodu na prvi ovinek Tarzan, torej izjemno pomembno bo imeti pravi izbor pnevmatik v pravem trenutku. In kot običajno bom sedaj v zadnjem delu predstavil svoje osebno videnje. Priznam vam, da res nisem imel fizično časa sploh pogledati, ali je Pirelli ali pa tudi kdo drug objavil kakšno napoved. Analiza sledi seveda v komentarju, brez skrbi. Tokrat vam predstavim moje osebno videnje. 3 različne strategije, kot običajno, in seveda treba jih je tudi malce razložiti. 2 strategiji z enim postankom, 1 strategija z 2 postankoma. In začnimo s tistimi malce bolj enostavnimi. Poglejmo prvo varianto, kjer bi vozniki lahko začeli na pnevmatiki soft, kajti posebej štart bo izjemnega pomena. Kolikor bi se tu izgubilo kakšno mesto ali bog ne daj 2, bo med samo dirko skorajda nemogoče nadoknaditi. Zato je izbor soft pnevmatike nekako logičen. A dolžina prvega dela je verjetno uganka. Nisem prepričan, da bi lahko soft pnevmatika zdržala toliko. Zato po tistem edinem postanku si lahko predstavljamo pnevmatiko hard ter malce bolj umirjeno vožnjo do konca. A ni nujno, obstaja teoretična možnost, da bi lahko nataknili pnevmatiko medium. Zdržala bi v teoriji toliko krogov, ampak po drugi strani, ukolikor bi nekomu uspelo podaljšati prvi del, bi seveda bil drugi del s pnevmatiko medium še bistveno lažji. Ampak sam stavim na ono primarno varianto z pnevmatiko hard. Podobna zadeva, ampak malce bolj konservativna, je začeti na pnevmatiki medium in nato natakniti pnevmatiko hard. Vidite približno že sami lahko, da je zadeva dokaj podobna, a to bi pomenilo lahko po svoje hitrejšo ali počasnejšo varianto, vse odvisno od voznika. Namreč trša pnevmatika dovoljuje višjo delovno temperaturo in to lahko pomeni malce bolj grobo vožnjo oziroma hitrejši ritem do neke meje. Videli bomo, tudi ta varianta je zanimiva, čeprav ima slabosti, predvsem na štart. A varianta, katera se mi zdi najboljša, je ona z 2 postankoma. Začeti na pnevmatiki soft, nato natakniti pnevmatiko medium, še enkrat pnevmatiko medium. Ukolikor bi imel nekdo težave in bi bil primoran, na primer, skrajšati oni srednji del s pnevmatiko medium, bi lahko poizkusil tudi s pnevmatiko hard. Seveda, s postankom bi nekdo lahko izgubil malce več časa, ampak z bolj svežo pnevmatiko bi lahko držal hitrejši ritem. In menim, da bo ta varianta lahko tudi zanimiva. A videli bomo skupaj. V samem komentarju si bomo najprej ogledali, kaj pravi Pirelli, kaj sem napovedal sam in na koncu, kaj so nam pokazale ekipe. A to je seveda zadeva, o kateri se bomo pogovarjali po veliki nagradi Nizozemske. Zadnji briefing je pa seveda to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.